Glavno vprašanje v zvezi z družinsko pismenostjo je najbrž vprašanje ciljev. Zakaj torej otroka brati, zakaj se z njim družiti v knjigah, zakaj se z njim pogovarjati? Odgovore na to vprašanje je mogoče oblikovati na različne načine. Najprej, druženje v knjigi zvečer ali kadarkoli je seveda izrazito prijetno, to je čas, ga, ki ga preživimo z otrokom skupaj, ki je namenjen samo med besedilom mamo ali sinom, oziroma očetom ali sinom, vendar obstajajo še tudi drugi, morda nekoliko pomembnejši razlogi, vsaj v tem svetu, kjer je vse treba zmiriti in pretehtati. Namreč dejstvo je, da, se, da so otroci, ki jim je družinska pismenost bila dana, ki jim je bila omogočena, kasneje bistveno uspešnejši, saj se jim je razvil govor, saj so dobili dovolj spodbud iz okolja. Za razvijanje ne samo besednega zaklada, ampak tudi recimo, načina izražanja, in podobno. Dobro razvid govor in dobro razvito, predvsem besedišče, pa je izrazit napovednik kasnejšega uspeha v šoli. Kaj moramo starši upoštevati, ko razmišljamo o družinski pismenosti? Najprej beremo otroku kakovostno literaturo. Nikar ne razmišljamo po logiki, ah, ta knjiga je pa tri in pol centa in zaradi tega sodi na naše police, ker je, da ne rečem poceni, prej bi rekli cenena. Kupimo otroku kakovostno slikanico ali si jo pa si sposodimo v knjižnici, kajti ob kakovostni slikanici bo otrok razvijal tako likovno občutje, tako likovni čut, tako likovni okus, kot seveda jezik, govor in podobno. To je prva stvar. Ni vse, Kar se sveti iz polic v supermarketu, tudi primerno za otroka. Vsak starš ve, da otroka ne bo od jutra do večera hranil z McDonald's ali kaj podobnega, s hamburgerji in podobno s hrano. Zakaj bi ga torej hranili z duhovno hrano, ki je nekakovostna? To je prva stvar. Kakovost naj nam bo temeljno načelo. Druga stvar, ki je zelo bistvena, je, berimo mu kar se da raznovrstno literaturo. Berimo mu umetnostna in neumetnostna besedila. Klasične pravljice in moderno literaturo, za vrkljivke, kot je recimo enci-penci na kamenci, in ljudsko izročilo, ljudske šelivke in nagojivke, ki so celo v glasbeni, pa poleg tega tudi moderno literaturo. Zelo veliko s tem v zvezi vam ponuja zbirka knjig pred nosom, ki vas poleg s kakovostnimi literarnimi besedili seznanja tudi z možnostmi pogovora o prebranem. In zdaj smo pri tretjem ključnem načelu družinske pismenosti. Ne samo branje kakovostne literature, ne samo pogovor uh, o prebranem, uh, tudi zanimive, različne, zahtevne bralne naloge potrebuje otrok že v vrtu. Uh, vsi, ki smo se kadarkoli ukvarjali z najmlajšimi otroci, vemo, da, da so sposobni marsikesa, sposobni so nadaljevati pravljico, sposobni so v nadaljevanjih poslušati, ko so vere na leteči žlici, in še, in še, in še. Ali, če zaključim. Temeljno načelo razvijanja družinske pismenosti je naslednje, berimo skupaj kakovostne in zahtevne knjige in se o prebranem kar se da natančno tudi pogovorimo.